Údaj je 11.26. Ještě vidno, nisem zbuden. Ura je 11.28. Ještě vidno, nisem zbuden. 11.30. Už ještě vidno, nisem zbuden. 11.30. Je počas. Jsem začal dobývat znaky življenja. A jsem lahko iskren. Budil sem približno 2 ure in odkar sem zbujen, razmišljam o tem, ali danes snemam ali ne. Zakaj? Ok, takole. Vsakič, ko snemam vlog ali pa karkol, vedno hočem narediti tako, da se bo zgodil nekaj zanimivega, nekaj posebnega. Ampak danes je urnik takšen, da ne kaže najboljš. Razmišljal sem, a ne bi bolj delal na kvaliteti ali kvantiteti. Dej prednosti kvalitete, so očitne, a ne? Maš boljše videe, ampak jih je seveda manj, ker porabiš več časa, da jih narediš. In pa veliko manj priložnosti je, sploh če imaš življenje, kakršno ga imam jaz. Pri kvantiteti je pa prednost ta, da objavljaš vsak dan in pač v tem primeru lahko dejansko daily vlogaš, se to zna biti naporno. Ampak ok, po 2 urah razmišljanja sem se končno odločil, 1 uro pred avtobusom, da bom posnel danes en tak random vlog, ki se ne bo zgodil nič takšnega. Tako da ne pričakovati še enkrat razbitega iPhona. Sam hočem povedati, da bom probal vse. Zato, ker probati ni greh. A ja, pa še ena resnica. Ta klopca je mokra. Vse je ful hudo, kaj lepo vreme. Ampak zakaj to f**k? Je nič stopin Celzija, pa tako lepo sonce. A se lahko ne rabaš že odloči, kaj bi rada. Vedno obvezna oprema. Čau, mami. Čau. Prej, kaj sem rekel, da je v zuni nič stopin, sem se malo zadgal, ker očitno naj bi mogel biti v kratkih rokavih, če bi bilo toliko mrzlo. Pak jaz se pravim, dokler je sonce cool. Malo se mi mudi, tako da moram spet malo teči. Glede na to, da je danes sreda, se je gotov že kdo vprašal, kako to, da spoh sem doma, tako zjutraj, ker ponavadi je šola ob sredah. No, to je zaradi tega, ker je danes, oziroma ta teden je tako poseben, da v sredo, četrtek in tork, še danes je tork, opa, malo sem zafrknil. V glavnem te 3 dni imamo pouka in zato sem tukaj. Seveda pa ni tako zlato vse, ki deluje, namreč. Na račun tega, da nimamo pouka, moram iti v šolo, do ene ustanove, ker je pač to obvezno, ker sem v 3. letniku, pač kar en bullshit. Bom še pol malo več od tega povedal. Dobar dan. That doesn't make sense. Takole zdaj. Zdaj moram iti k žigetu, kar pomeni, da moram iti na LPP. Če se sicer ne poznam najboljš. Živa. Vla nam gre za to. Da nimam pojma, v kjer autobus moram iti. In tudi pol, kad pridem gor, ne vem, maj ta prav. Njegova hiša. Živ, Žiga. A moj bog. Ej, to tudi otroci gledajo, okej. Nehi, ne, Žiga. Ej, ej ti meni nekaj povej. Povej. Nikoli ne vem, na kjer zvonc ne pritisnem. To zgornega, fant. Okej, hvala, dekle. Un zdravstveni dom, ki sem govoril, zdaj gremo tja, zaradi tega, ker je pač obvezno, ker je pač f***. Šola rekla, da moraš iti na eno ustanovo, ne me sprašvati zakaj. Žiga, ti veš zakaj? Ker se rabim izobraževati. Ne bi se moral izobraževati. V glavnem, ne vem, kaj ne še rečem. To je zato, ker ni nič za reči. Ne, nisem videl. Sež, da nisem skoraj nič na Facebooku. Čekaj, ti si tako prišel v Ljubljano? Ne, imam še polovo. Mislim, ja, tako sem prišel v Ljubljano. Jaz ne vem, kaj ste imeli Ljubljančani, ampak, ker sem prišel v Ljubljano, sem bil tako edini v kratkih rokavih in vsi so imeli bunde gor. Žiga, kaj narobe s tabo?
Če je ful toplo. Osnovna šola. In pač razen teh pari, bodo pozabili dejansko na pamet. Hvala Bogu, da nam tako. Ful dobro predavanje, skoraj bi se že odločil za medicino. Samo sen bom šel rajš v film. Nikam moram zaupati. Ok, dej sem. Žiga je Peter. Žiga Muhorič bo mogoče tudi začel vlogat. Zdaj bi me skor s kamero vsekl v glavo. Ja, jaz grem zdaj malo na trening, sam imam še eno uro, tako da moram nekak zabit. Čau Žiga, lepo se mi. Adio. Hvala, da si me sprejel doma za 3 minute. Pa za tvojo rit. Čau. Zdaj sem se odločil, da bom šel do škofijske gimnazije. To je tam, kjer imamo trening. Nekaj časa bo trajalo, ampak glede na to, da imam eno uro, več kot dovolj. Vem, da se ni nič posebnega danes zgodil. In da je bilo malo bolj dolgočasno, ampak sej pravim. Ena kvaliteta, druga kvantiteta. Vsega pa pač žal ne more biti. Dobro, da sem že na drugi strani in pa po 45 minutah hoje, kakšne minuti teka, sem končno prišel do cilja. Tako da ja, zdaj pač bom imel trening. Filip. Že. Včasih bruham. Hvala za ogled. Hvala za vse minute, ki ste jih zapravili za ta video. In pa rad bi vas prosil še za eno uslugo. Lahko prosim? Prosim, v komentarjih poveste, a bi rajš, da delam več slabših videov ali manj bolj zanimivih. To bom rekel še velikrat in tudi sem že rekel, ampak res hvala za vas support in pa se vidimo v naslednjem videu. That doesn't make sense.